Ja, Rdeči križ Slovenije že sedmo leto organizira to tekmovanje, ekip prve pomoči osnovnih šol. Vemo, da vzgoja mladih za prvo pomoč oziroma za zavest, da sploh lahko komu pomagaš oziroma da se moraš teh veščin tudi naučiti, je zelo, zelo pomembna in se je zelo pomembno, da jo tudi vzgajamo v zgodnih letih. Vemo, da kar otroci se naučijo v bistvu tudi potem samo z obnavljanjem svojega znanja tudi utrjujejo in seveda na ta način imajo večjo samozavest in tudi s tem pridobijo veliko znanja in imajo voljo, da pomagajo sočloveku, kadar pride do tega, da se poškoduje oziroma je v kakšnem takem stanju, da tudi lahko umre in mu lahko s tem tudi rešijo življenje. Kaj pa se vse naučijo mladi recimo na teh tekmovanjih? Kaj morajo znati? Na teh tekmovanjih morajo znati kar veliko. So zahtevna, imamo približno nabor okrog 100 poškodb, ki jih morajo se naučiti v bistvu obvezovati oziroma tudi pomagati in pravilno ukrepati. Gre predvsem za take poškodbe, ki potrebujejo zelo hiter odziv. To se pravi, da ne smemo čakati predolgo, da so tukaj odločilne tiste začetne minute in da znamo tudi poklicati na pomoč 112 in da se seveda znamo predstaviti in povedati vse tisto, kar je bistveno. Pomembno je tudi, da se otroci naučijo uporabe defibrilatorja pri oživljanju. Pomembno je, da znajo zaustaviti krvavitev, kar je pomembno, da v parih minutah odreagirajo pravilno in tudi, ko pride že pomoč, lahko že marsikaj, v bistvu je prepozno, če nekdo, ki je očividec ali pa prvi na mesto poškodovanca, ne ukrepa pravilno. Jaz sem Nejc iz ekipe prve pomoči iz osnovne šole Šmarjeta. Danes smo na osnovni šoli Drska in imamo tekmovanje iz prve pomoči. Udeležilo se je 13 ekip, ena ekipa, ki zmaga, se uvrsti na regijsko tekmovanje iz prve pomoči. Namen tega tekmovanja je, da se naučimo nekaj osnov iz prve pomoči, da lahko pomagamo ponesrečencem. Elektron in njihov delitev van. Odklite se daje elektron in njihov delitev van. Odletite eno delitev. Ne, da še. Še ruter, akte so še tam. Kaj je zi?